Člani društva Vrbina smo se na općem zboru odločili za današnji datum, da bomo sprovelo jedno čistilno akcijo v tem delu Vrbine, bom rekel našem delu, tako Vrbina je cela v Gornjem Lenartu, in smo se odločili, da bomo z dvemi traktori in člani in tudi otroci se bojo pridružili, bomo naredili čistilno akcijo, bomo mal, nažalost, te smeti, ki jih ljudje neodgovorno odlagajo v Vrbini, mal pospravili, temu pa mal malce in družiti. Tako Gornji Lenarčani in vsi ostali, tudi Brežičani, Krčani, zelo veliko pač pešačijo, kolesarijo po Vrbini. Vrbina je primeren prostor, zato mir, tišina, friški zrak tudi za naše otroke. To, ko pa ljudje, to zelo neodgovorno smatramo to, da ljudje še vedno, kljub temu, da danes je organizirano odlaganje odpadkov, še vedno neodgovorno odlagajo na odpadke v to našo naravo, ki jo moramo vsi skupaj res lepo umirkati, čuvati za naše naprejšnje rodove. Dejstvo je, da se vsakodnevno se vaščani Gornjega Lenarta, pa tudi drugi, sprehajamo po Vrbini in opažamo nemogoče razmere, kaj se tiče odlaganja odpadkov. Vse mogoče stvari se odlagajo v Vrbino, kar ni prav. Zato smo se pač v društvu odločili, pala je ideja, da poskušamo očistiti Vrbino, koliko bo to zaleglo, verjetno vsak, ki je koliko toliko osveščen, bomo vaščani sami opažajo nemogoče razmere v Vrbini in sem čakali so idejo, da se organizira čiščenje, povabili smo jih k temu in so z veseljem, sami so se podudili in so z veseljem pristopili k tej akciji.